Koliko bo za mene tale izpoved, ne vem. Vi dobro veste, da na noben svoj video, na noben svoj seminar, na nobeno svojo delavnico, na nobene svoje meditacije, ko jih vodim, se ne pripravljam. Poskušam iti v kanal in vam poskušam res iz srca in iz tega, kar čutim, pač povedati v upanju, v veri, da vam služim, da sem vam v doprinos in da so zaradi teh vsebin vaša življenja lepša, polnejša, da ste iz dneva v dan, iz trenutka v trenutek bolj srečna oseba in da vam pač ogledi teh videov pri tem pomagajo. Želim se vam res iz dna srca zahvaliti za vse vaše komentarje, ko mi jih pošiljate, za vse vaše uvide, za vse vaše aha momente. Jaz vem, da je pač to moja pot, jaz vem, da pač to želim in moram narediti te vsebine deliti med vas in sama sebe. Ampak vi mi date to potrditev, da je res to, da res... In res vam hvala za to, ko mi pišete, ko se mi odpirate, eni tudi spodaj. Zdaj po današnjem videu bi vas res prosila, če imate kako tako izkušnjo, da je delite tu spodaj. Jaz vam bom delila svoje, vi pa lahko podelite svoje, zato da smo en drugmu v pomoč, v podporo. Mogoče kdo na drugem koncu, ne vem, Slovenije ne zmore, pa bo vaš komentar prebral, pa mu bo lažje, pa mu bo boljše, pa bo v bistvu začel na neki stopni neko novo življenje, sam zaradi vašega komentarja. Tako da vsi smo zelo pomembni v tej zgodbi, ne samo jaz, tudi vaši komentarji tu spodaj in da delite pač to med ljudi. Današnji naslov imamo življenje in smrt. Zdaj bomo prvo malo o življenju. Res vam želim, da bi živeli življenje, ki bi bilo vredno. Da bi se zjutraj zbudili nasmejani, srečni, radostni, da ste se sploh zbudili in da imate neskončno možnosti in izbir v novem dnevu, kak bo vaša pesem napisana, kak bo vaše življenje napisano, kak bo vaše življenje šlo. Pustimo zdaj to, da smo sami odgovorni za živjo Vojko, za vse izbire, za vse odločitve in da smo sami odgovorni, kak naše življenje poteka. Danes si res želim, da to res začutite, kaj bom podelila med vas. Moje življenje v preteklosti, ne vem, prvih 40, 42 let, 40, 41, se sploh ni pomembno, je bil pekel, je bila pač vloga žrtve, je bila vloga ubogega jaza. Zdaj, kdo je za to odgovoren, kdo je za to kriv, pustimo zdaj to. Danes res lahko rečem, da živim življenje, polno ljubezni, polno sreče, polno radosti, še vedno se vsak dan učim vse to upeljevati v svoje življenje. In iz dna srca si želim, da ne bi bili eden izmed tistih, ki sem bila jaz, se pravi, da bi več kot 40 let, ali pa dobro 40, rečemo 35 let, vam bilo, da bi za nekom žalovali. Kar vam jaz predajam, je izključno moje, so moje izkušnje, so moji pogledi. In nikoli vas v nič ne silim, če resonira to z vami, vzemite za svoje, potem to pomeni, da je tudi vaša pot, če ne, ne. Vedno vam govorim le iz sebe in res ne želim, če vam jaz rečem, recimo, da meni meditacija pomaga, da bi vi zdaj mislili, da bo tudi vam pomagala ali pa da morate meditirati. Jaz vam delim samo vaše izkušnje in svoje korake, kaj je meni pomagalo, In vi si vzemite od tega, kar želite. Se pravi, bila sem 7 let stara, ko si je mamica izbrala, odločila, kakorkoli bom zdaj govorila ta zemeljski jezik, da umre, da odide iz
iz te zemlje. In takrat se še nisem zavedala, sploh kaj smrt pomeni, pa dolg se to nisem zavedala. Čakala sem jo vsak dan na okno, kdaj bo prišla. Noben se ni recimo z mano o tem pogovarjal, oče ni imel tega znanja ali kakorkoli teh modrosti. Danes nam je vse dano, se pravi, danes več ne moremo reči, noben se ni vrnil nazaj, ker ogromno ljudi, ogromno knjig, recimo sem jaz prebrala ali pa zgodb poslušala od ljudi, ko so umrli, ko so bili klinično mrtvi in so se vrnili nazaj na zemljo, v življenje, začeli so nazaj živeti ali pa naprej živeti. Ne. In kar bi vam rada podelila danes ali pa vam bom podelila je to, da resnično ne vemo, kdaj je naš zadnji dan. Resnično ne vemo, kdaj je zadnji dan naših otrok, našega partnerja, naše mame, našega očeta. Ogromno zamer, ogromno jeze, ogromno vsega je v nas, recimo zaradi naših staršev, zaradi partnerja. Ampak si lahko zamislite, da mogoče naslednjo minuto več vaše mame, vašega očeta ni. In da odide in vi še vse nosite to zamero vse, pa ni bolj že tle na zemlji zrihtate, da si pridobite novo znanje, da nimate komu kaj zamer, da vsi delajo po svojih najboljših močeh, vsak je vsak dan svoja najboljša verzija sebe. In če imamo kakršnekoli zamere, je zamera v nas razjeda, mi pijemo ta strupa in želimo drugemu v bistvu škodovati s tem, ne? Ampak ne gre, zamera je v nas, občutek je v nas. In moram vam povedati, da je, ne vem, če je na tem svetu kdo toliko prejokal, recimo zaradi smrti mame, kakor sem jaz, ne. Pa je bilo, ne vem, sem naredila srednjo šolo, pa sem jokala, koliko bi bila vesela, da bi to povedala. Pa sem naredila prvo diplomo v Ljubljani, diplomirala iz agronomije. Joj, mamica, kje si, pa bi ti povedala. Pa sem naredila drugo diplomo, pa sem vmes rodila Jakoba, pa mi je bilo, joj, mami, kje si, ne, pa da bi mi pomagala, pa da bi videla svojega vnuka, pa nisem znala te sreče z njo deliti. Pa sem naredila drugo diplomo, pa spet, ne, kak bi jaz to povedala, kak bi bila vesela, da je z mano, ne. In skozi sem v tem pomankanju leta in desetletja živela, ne. Dokler se pač nisem srečala z določenimi knjigami, z določenimi vsebinami in zaradi tega, zato vam vedno pravim, jaz ne vem, kaj je resnica, kaj je res. Tudi od vas nihče tega ne ve, kaj je res. Za mene je resnica to, kaj v mojem meni pomaga, meni doprinaša, meni naredi moje življenje lažje, bolj polno, bolj veselo, bolj srečno. In če je moje prepričanje, da se z mamico pogovarjam, da je ves čas ob meni, da je ves čas z menoj, meni pomaga, je meni lažje, potem je to vzamem za svojo resnico in za svoje prepričanje. Zdaj, lahko vam, ampak jaz res verjamem v to, ampak kaj morate narediti? Prvo morate imeti vero, prvo morate verjeti, pol se vam bo pa pokazali, tako to tukaj gre, tak manifestacije potekajo. Prvo je vera, ne? Prvo nekaj morate verjeti, pa lahko to preizkusite. Se pravi, jaz, ko sem prvič to slišala, to je bilo na enem readingu pri Kim v Horjulu, da je mamica ves čas z menoj, da mi res želi pomagati, da čisto so meni stoji, da me skozi objema, da me ima rada, da se bi rada pogovarjala z menoj, se mi je zdelo fascinantno, ne. Ok, pa poskusimo, ne. In za začetek si lahko date kakšne take znake, recimo, da vam pošljajo, ko sem si jaz recimo dala, ne, na začetku, recimo, ja, rada bi videla, midve smo vedno šopke skupaj nabirale, te poljsko cvetje, šopek poljskega cvetja, pa sem dobila to, pa še kar nisem verjela. Pa sem rekla, ok, recimo z babico
dajte si neke take znake, naj vam pošljajo, ko ste jih sam vi z njimi počeli, ko res veste, da doben na svetu ne more vedeti, da ste vi to recimo počeli, ko je bilo samo vajeno. Pa sem rekla, recimo z babico, ko komuniciram, sem rekla, v redu, midve smo rolado vedno skupaj pekle, pošlji mi znak, recimo rolado, da res vidim tisto rolado, ko smo midve pekle, z marmelado, noter smetano na vrh, ne. Lahko ste zelo specifični v teh znakih, ne. In pridem, ne vem, ni bilo en teden, okoli na en obisk, ženska, kateri sem prišla na obisk, mi odpre vrata z pladnom na pladno pa rolada, boš rolado, ne. Mislim, mene je skoraj odpihnila. Potem sem si dala, da vem, da je dedek z menoj, midva smo vedno šah igrala, ne. In sem rekla, ok, dedi, pošlji mi, da bom res vedela, da si z mano ta znak, neko šahovnico, nek šah, ne. To je skoraj v mojem svetu nemogoče, ker se res ne družim z ljudmi, ko bi igrali šah, ko bi govorili o šahu in tak. In jaz recimo ne gledam televizije in jo tudi nimam, ampak takrat sem jo še imela in me takratni partner poklice, neka oddaja je bila o Kubi, Nataša pritole na televizijo pogledati, ne. In jaz pridem in v tistem trenutku kader, kak dva igrata šah, potem še en tak kader, ne, da sem res dobila dokaze, da so z nami, da se z nami pogovarjajo. Vse to je meni pomagalo v bistvu, da danes nisem več žalostna, da danes obračam fokus na to, kar sem imela. Ok, v 7 letih mi je dala vso ljubezen, kar jo premore, da je ta ljubezen v meni, da jo lahko danes zdevam svojim otrokoma. Ker če jo ne bi enkrat čutila, če jo ne bi enkrat imela, jo jaz ne bi danes znala dati naprej. Pa sem recimo rekla, da mi pošle znak, ne spomnim se, zdaj probite, boste videli, da res deluje. Ni vam, pozabite pol, da ste si to zaželeli, pa se vam bo prikazalo, ne. Danes jaz recimo, ko poslušam določeno glasbo, je ona z mano, vse mi pove, skupaj bomo tudi knjigo napisali, vem že kakšne platnice bojo te knjige, vem kak bo naslov, vse vem, ker mi je vse to ona pokazala in mi ona predaja ta sporočila. Tako da, ves čas so z nami, ampak kar želim danes povedati je, da mogoče ozavestite, ker če se bojite smrti, če se bojite tega prehoda, to je sam transformacija iz fizičnega sveta, greste v bistvu v duhovni svet. Pridobite si informacije iz tega področja in jaz tako danes tule sedim pred vami, vam zagotavljam in jaz res trdno verjamem v to, da bo to nekaj najlepšega v našem življenju, bo glih smrt, vsega tega, kar se najbolj bojimo, je najlepše, ker brala sem knjigo V objemu svetlobe, zdaj na kak način je prišla do mene, ni pomembno. To je pač knjiga, ki ti spremeni pogled na življenje in smrt. In ko sem jaz to knjigo v 2 večerih prebrala, jaz sem toliko prejokala, toliko enih aha momentov sem imela, toliko enih spoznanj sem ob njej doživela. Zdaj sem jo posodila in se drug dan o tem pogovarjam z svojo bivšo taščo, ko je z mano delala okolice, in ji to povemo, kaj je v tej knjigi govori ženska, ko je v bistvu umrla, bila klinično mrtva in je prišla nazaj na zemljo. In je ona rekla, Nataša, veš, da se je tudi to meni zgodilo, ko je bila operirana, ni važno zdaj, kaj je imela, in je rekla, tam je tako lepo, tam je vse zlata svetloba, tam so take barve, ko jih jaz nikoli v življenju nisem na zemlji videla, tam so taki občutki, ko jih na zemlji nikoli ne moreš doživeti. In potem so jo zbujali, so jo oživljali in rekla, da je bila toliko jezna na tisto sestro, ko jo je oživljala, da bi jo najraje udarila, zato ker jo je spravila nazaj na zemljo. Ampak kakorkoli bila je to njena odločitev, njena izbira. Jaz trdno verjamem v to, da ko enkrat gremo, ko enkrat umremo, ko smo klinično mrtvi, še vedno nas vprašajo, če želimo nazaj na zemljo. In jaz mislim, dokler pač nismo tistega nekega naredili, zakaj smo tu, da se še vedno vrnemo, oziroma nam je tak
tam tako lepo, zato se jih tako malo vrne, ne. Ker, ampak kaj vam probam danes predati je, da res poskusite in naredite vse za to, da boste tle na zemlji živeli fantastično življenje. Ko otrok odhaja, jaz se zdaj recimo od psa učim, Lili spi z ramene pa z ramneške in vsako jutro, ko se zbudimo, je ta pes nenormalno vesel mene, ampak celo noč se meni stiska, celo noč je ob meni in ko zjutraj učke odpre, ko se jaz recimo zbudim, ona se zbudi v mene, me začne ljubčkati, vesela, wow, nov dan, spet te vidim. In od živali, od rastlin se lahko ogromno naučimo. In zdaj se jaz tega učim, da vsako jutro, ko se zbudim, ko grem Nežko zbuditi, sem jo vesela, tako da je, ker lahko se ne bi zbudila. A vi sploh kdaj to zaveste, da je res je lahko zadnji trenutek, res je lahko zadnji dan. In poskušam biti, tako je Lili mene vesela, probam biti Nežke vsako jutro vesela. Nežka, dobro jutro, spet smo skupaj, nov dan je pred nama. In ko gre v šolo, vsak dan jo objemem z vsem srcem, jo poljubim, jo stisnem k sebi. Kaj če je zadnji objem tu na zemlji? In ko partner odhaja, ne vem, v službo, ko vi ostajate doma ali grete, daj probite v zavesti, da res se lahko mogoče zadnjikrat vidita. Ampak tudi vidimo jih lahko pol, ko umrejo, ker jaz mamico vidim, se stisnem njej, voham njen vonj, vidim njene usnice, vidim njene lase. Tako da probite se odpreti za to, da se res lahko povežete s tistimi, ki so pač šli v višje dimenzije. Ampak zakaj rečem višje dimenzije? Zato, ker vse tisto zemeljsko, zamere, obnašanje, ki vam ni bilo po godu, ki ste jim ga zamerili, so oni pustili tu in so odšli v večno ljubezen, v spokoj, v mir. In mi še včasih, ko kdo umremo, še vedno zamerimo. In probite to zavesti, da tle na zemlji, zakaj jaz živim življenje tako, kako živim? Zato, ker se hočem tle, zdaj, ta trenutek, osvoboditi od vseh zamer do tistih, ko so še živi. In zato bom naredila vse na tem svetu, pridobila znanja iz knjig, iz seminarjev, iz predavanj, iz delavnic, da dobim to znanje ljudi, ko jim je to uspelo, da tu nikomor več ne bom zamerila. Si zamislite, da recimo, ne vem, mi jutri povejo, oče ti je umrl, jaz mu pa še vedno zamerim za to, kak je bil do mene, kak se je obnašal, kakšno otroštvo sem zaradi njega imela in tak naprej. Bedarija, čista bedarija. Ne? In zato si toliko znanja pridobivam o tem, da bom razumela, ali pa ne vem, jutri partner umre, ko mu dan zamerite, da vas je prevaril, pa dobro, pustimo te prevare, da vas je izdal, da ne vem kaj. Pa komu vi slabo delate? A se imate vi radi? A se spoštujete? A se cenite? Če vsep nosite zamere, če vsep nosite zavis, če vsep nosite ljubosumje, če vsep nosite karkoli teh od neprijetnih občutkov. Ne rečem, da to niso nujno potrebni koraki, ker vse je popolno, vse je točno tako, ko more biti, ker kak če biti drugače, je Bog popolnost, zdaj bom rekla Bog, pač življenje je popolno, je neka najlepša stvaritev, kar je kadarkoli bila, smo ravno ljudje. In kak če biti nekdo, ko ni tak, ko bi si mi želeli, nepopoln. In probite zavesti, da sam naš pogled na njega dela njega nepopolnega. In vse tiste bolečine, ko nam jih je kdorkoli dal, preberite si malo o tem, kako smo si sami izbrali točno te ljudi, zato da nas budijo, da nam pritisnejo na te rane, da nam pritisnejo na te trigrčke. In so res božji dar, da nas zbujajo, da nikoli vi ne bi mogli pritegnati človeka v svoje življenje, ki je ljubosumen, če vi na neki točki ne bi bili ljubosumni. Vi sploh ne morete prepoznati, kaj je to ljubosumje, če sami tega niste doživeli, če sami to kdaj niste bili. Jaz vam lahko tu 10 let pa namudim,
kak sem se v depresiji počutila, kak sem imela črne misli, kak sem hotela samomor narediti, kak sem bila Boga, kak me je vse bolel. Če vi v življenju niste depresije doživeli, teh podobnih občutkov, pa vi mene ne morete razumeti niti po točko razno, kaj sem jaz doživljala. Ne morete me razumeti. In vedno pritegnemo v svoje življenje to, kar rabimo. In če hočemo biti res pritegnati v svoje življenje duše, ki so čiste, ki delajo na sebi, ki rastejo, ki si na visokih vibracijah, moramo vse to prvo mi postati. Mi bi, da jih lahko mi sploh pritegnemo. In vsi ti, ki so umrli, so na visokih vibracijah in če res želite komunicirati z njimi, da vam ne bo več hudo, da vam ne bo težko, potem morate vi priti na visoko vibracijo oziroma verjeti meni zdaj to, da je možno in pol se bo v vašem življenju to manifestiralo, da je res možno, da boste tudi vi dokaz dobili, da se lahko z njimi pogovarjate. Tako da, res vam želim, če ima kdo kako vprašanje, Vojko je napisal, ja, ljudje moramo znati odpuščati, potem bo nam tudi vse odpustil Vsevišnji. Ja, Vojko, zdaj, jaz ti bom tako povedala, pač jaz vedno govorim iz sebe, Ana, in v to, kar verjamem, je pač meni pomaga, da sem jaz ful srečna, da mi je ful fajn v življenju, da se ful fajn počutim. A ne, jaz, če je to tvoja resnica, ko ti pomaga, ko ti je v doprinos, bom rekla, ko ti služi, potem mi verjemi. Jaz si pač ne verjamem, Ana, kar si ti napisal, ne. V mojem življenju je pač tak, da želim priti do stopnje, ko bom res razumela, da nimam komu kaj za odpustiti, ko bom to čutila z vsem svojim bitjem, z vso svojo esenco, z višjim jazom, nižjim jazom, kakršnikoli. In jaz mislim, da to, kar cerkev uči, da obstaja greh, s tem se res niti slučajno, niti mal ne strinjam, ker zakaj bi Bog, če je Bog vse naredil, zakaj, pa če on vse dela, zakaj bi, pa če on kreira, zakaj bi nam naredil nekaj takega, da bi nam mogel karkoli odpustiti? Zakaj? Mislim, tu jaz res ne vidim logike. Ampak nekaj morate vedeti, da manifestacije, da to, kar vam jaz govorim, nima dobene veze z logiko. Vi pri nekih takih stvarih se ne uporablja logike in stvari res niso logične. Če jaz rečem, zdaj pred kratkim je nekdo, ko ga jaz res nisem poznala, fizično, zapustil ta svet in vsi so govorili, koliko je bil dober človek in koliko je bil fajn in koliko je bil dober prijatelj in koliko je bilo v njegovi družbi fajn. In jaz na eni sliki vidim, ko je on imel črne te sončna očala. In jaz se povežem z njim in ljudje začnemo komunicirati. In jaz rečem, ok, stari, dej, mislim, verjetno si šel in če sem jaz začutila, da se s tabo povežem, mi lahko ful pomagaš. Ne? Vi morate vedeti, da tisti, ko zapustijo to zemljo, nam lahko od zgori veliko bolj pomagajo, samo moramo biti mi odprti za to, proste jih, odprite se temu, da vam pomagajo. In jaz rečem, ok, točno taka očala, ko jih imaš zdaj na tej sliki, želim videti, da vem, da si z menoj in da mi boš nekaj v življenju zrihtal. Jaz točno vem, da ti lahko meni pomagaš nekaj zrihtati v življenju, da se bo meni nekaj manifestiralo od tam dol, od tam gora, ne. Pač gor, lahko da so tudi dol, ne vem. V glavnem, in jaz čistim stanovanje, neki Neškino sobo in zagledam ta črna sončna očala. Točno tako, ko jih je on imel na tej sliki, ko sem jaz to njega prosila. Ampak se prvo ne zavem, grem v kuhnjo in rečem, pa ko sem že jaz rekla nekaj, da ne nek znak, bo neka črna sončna očala, se ne spomnim. In čez 1-2 ure meni klikne, aha, s tistim človekom, ne vem, kako mu je ime, ker zdaj bi povedala to, sem se povezala in on me je zdaj ta znak poslal, ne. In Vojko, depresija je zelo hudiča, zato se moramo znati obvladati in iti skozi krizo. Samo ljubezni in ljubezen nas bo osvobodila. Ja, moramo se znati obvladati. Zakaj bi se mogel kadarkoli znati kaj obvladati? Zakaj? Pol spet živiš po definicijah nekih drugih ljudi. A vi mene vidite, da se jaz karkoli obvladam, ali sem zdajle pred vami to, kar sem.
če bi se jaz obvladala, pol bi, to sem glih danes komunicirala s svojo prijateljico, pa bi jaz snemala videe našminkana, s frizuro, v svilenih majčkah, doma, z nekim ozadjem, fancy šmensi, ker pač tista oseba ima toliko in toliko gledov in na tak način snema videe. Mogoče bo to v moji prihodnosti, ne vem. Zaenkrat ne čutim tega, zaenkrat čutim, da postavim video iz inspiracije, začutim video, ko mi napišete, da vas podprem, da vam bo v življenju lažje, da se prebudite, da sem tista iskrica v vas, in na to se jaz ne morem pripravljati. In želim živeti svojo definicijo sreče in življenja, čisto svojo, ne tako, ko sem jo vseljeval, ne tako, ko bi jo vi, ne tako, ko bi jo ti, Vojko. In ljubezen, zdaj, da mi je pa tole zginil, ne vem, ljubezen nas bo rešila, pa nič se ne bo rešil. Rešiš lahko sam sebe, s tem, da si to, kar si in s tem, da živiš to, kar čutiš, da moraš narediti. In če ti danes ne gre, pridobi novo znanje, ti bo šlo mogoče jutri. Če ti po jutrišnjem ne gre, pridobi novo znanje, mogoče ti bo čez 4 dni šlo. Če ti čez 4 dni ne gre, da bi bil to, kar vse po biti čutiš, da moraš narediti na tej zemlji, pridobi novo znanje, pridobi znanje od ljudi, ko jim je uspelo, pa ti bo mogoče čez 1 mesec ratal ali pa čez 1 leto. Tako da, ljubezen je v nas, ni izven nas, noben ti jo ne more dati. Daš jo sam sebi, poiščeš jo v sebi in potem dobivaš okoli sebe ljudi, situacije polne ljubezni. Vedno pritegnemo to, kar smo sami. Vedno svoj špegel, vedno se gledamo, vedno je izven nas življenje, ki je v nas. In ne more biti drugače. In jaz vedno rečem, sam si, kar gledaš okoli sebe, je tvoj špegel. Ko nočeš, da je več tvoj špegel, zapustiš odnos, zapustiš službo, zapustiš prijatelja. Takrat boš to naredil, ko ti več to nisi, ko si šel na višjo stopnjo, ko si zrastel. Nataša, uživaš na sončku, sreče in zdravja. Hvala, Vojko. Evo, jaz imam srečo, imam zdravje, imam sonček, imam čisto vse. Kak je lahko še boljš kot to, ne? Kak je lahko še več tega v mojem življenju? Vedno je lahko še boljš in vedno je lahko še lepše in vedno ste lahko še bolj srečni. Zdaj pa ne vidim, tule sem videla, da je, to sem nekaj zdaj, ne znam to, videla sem, da je Jože nekaj napisal, ampak ne vem, ne najdem več. Joži, lahko še enkrat napišeš, da bom našla. Dajte svoje izkušnje s tem, kar jaz delim, mogoče podeliti od spodaj, če ima kdo kaj, zato ker videe, določeni ljudje, ko jih gledajo, te moje videe, pol preberejo, pa bo rekli, meni se je isto zgodilo, tudi jaz sem znak dobil, tudi jaz se pogovarjam, ne vem, s svojo mamo, s svojim očetom, s svojim bratom, svojo sestro, ne. In kaj je zdaj? Jaz ne morem reči, kaj bo, ko bo moj oče odšel. Ker ga imam neizmerno rada, ne glede na vso bolečino, ki sem jo zaradi njega v narekovajih doživela. Neizmerno ga imam rada. Zakaj? Zato, ker sem dala fokus na to, kaj je ta človek meni dal. Dal mi je mesece in mesece morja, potapljanja. Dal mi je tudi to, da se ni nikoli usedel z mano, da se ni igral z mano, da mu nikoli nisem bila pomembna, ampak takrat sem bila v stiku z naravo, pogovarjala sem se z rastlinami, pogovarjala sem se z živalmi, cele dneve sem tekala okoli, raziskavala kamenje, skale, morje, školjke. Dal mi je smučarijo, dal mi je
to skromnost, naučil me, kak iz narave preživim, kak lahko ribe ulovim na roke, kak lahko ribe ulovim v reki, kak lahko ribe ulovim v morju. Dal mi je en mesec vsako leto na veliki planini, da sem bila s pastiricami, mi je bilo hudo, pogrešala sem ga, ni bil z menoj, ampak danes, ko pogledam, kaj je ta človek meni dal, da sem lahko en mesec hodila s pastiricami po veliki planini, pasla krave, nabirala zdravilna zelišča, da so me pastirice učile, zakaj je kakšna rosca, za kakšno tegobo, za kakšno bolezen. In danes lahko rečem sam, wow, kaj vse mi je dal, ker sem dala fokus na to, kaj sem dobila od njega, ne tisto, kar nisem dobila. In dal mi je to, da sem jaz lahko boljša mama svojim otrokom. Dal mi je to, da se jaz poskušam ne dret, da se učim, kak biti v miru. In ko doživite ta mir, jaz sem v miru, rečemo zdaj, ne vem, že kar neki dni, res v popolnem miru. In to je to, kar iščemo, mir. Ta mir v nas noter, ko se vse, jaz ne vem, kaj se je pri meni zložil, ampak meni je res tako lepo in tako mi je fajn, da vam res težko to opišem. En tak mir je v meni noter, en tak sonček, ena taka iskrca, ena taka lepota nad tem življenjem, sam jaz si ga vsak dan zbiram. Ne poslušam drugih več, ja, moraš hoditi v službo, zato ker moraš delati. Pa kaj, če sem jaz v preteklem življenju že skozi hodila v službo? Meni pač ni hoditi za v službo. Ni, ne bom hodila. V redu. Jaz svobodo občutim na tak način, ko živim danes. Ampak ogromno sem mogla ozavesti, da me ni več strah glede denarja, da sem dvignala jaz vibracijo denarja, da mi zdaj do mene prihajajo ljudje, ko želijo z mano delati, ko hodijo na moje seminarje, ko hodijo na moje delavnice, ko pridejo na moje terapije, ko pridejo na moje meditacije in tak naprej. Jaz sem mogla to dvignati. In tudi neizmerno sem za vse službe hvaležna, v katerih sem bila. In vedno imamo možnost poiskati tisto, kar nas bo bolelo, v vsakem odnosu, v vsaki službi, v vsaki situaciji, ali pa poiskati tisto, kar bo nas radostilo. Vedno, vedno, vedno. In evo, zdaj sem pa našla. Nekatere duše lahko pomagajo več od tam zgoraj kot od tu. Zato pa ostanejo gor, da so nam vedno na voljo. Govorim iz lastne izkušnje. Hvala, Jože, da si to podelil z nami in da bojo vsi to prebrali od spodi. Res je. Nekateri ljudje odidejo ampak odprite se temu prejemanju. A veste, koliko lahko vi od njih prejmete, od tistih, ko so odšli, ko jih ni več fizično, bom rekla, tu z nami. A veste, koliko lahko prejmete? Oni vam lahko vsak vaš korak pokažejo, oni vam lahko res. In to, ko sem jaz doživela, ko je meni recimo na readingu rekla, mamica je ves čas s teboj, jaz sem bila zmedena, kak z menoj, ona je umrla, ona ne more biti z menoj. In pol počasi je en video prišel, pa je ena knjiga na to temo prišla, pa mi je en človek povedal, kak je bilo, ko je res, kdo reče, ni možno se vrnati na zemljo. Ja, tisko še te informacije ni dobo, ali pa klinično umre. A veste, koliko knjig je na to napisano, pa imate pogovori z Bogom, pa imate to, ko sem vam rekla, v objemu svetlobe. Od Dane Bučevič imate ne vem koliko videov na to temo. In nekaj morate vedeti, da mi smo naučeni, da moramo biti žalostni. Mi smo neka druga ljudstva so vesela, ko nekdo odide, in mi smo se pač tega naučili, da pač moramo biti žalostni. Ampak jaz vam sam to rečem, ne poslušati drugih, če je vam, da ste leta in leta v žalosti zaradi nekoga, ko je umrl, pol bote, če vam je to v doprinos. Če vam pa ni, pa naredite nekaj. Meni je, recimo, jaz sem po kužku Roni, ko je bila res tak moj sonček, ene 2 leti sem res tulila vsak dan, prav tulila, prav tista žalost je bila v meni. Po drugi mi je bilo zelo hudo, ampak sem že malo tega znanja imela in sem klicala
takratnega prijatelja in sem rekla, kaj naj naredim, da mi bo manj hudo, da mi ne bo te hudo, da ne bom te bolečine, te močne čutila. Pa je rekel, ti se odločaš, kak dolg ti bo hudo. In jaz sem v trenutku pretransformirala žalost v hvaležnost. In sem šla, kakve vse trenutke smo skupaj preživljale, kaj vse mi je ona dala, kaj vse sem doživela z njo, kje smo bile na morju, kje je to. In jaz v enem tednu nisem več bila žalostna. In delajte stvari, ko so vam v doprinos, ko vam služijo. Poslušajte ljudi, ko so vam v doprinos, njihove resnice, njihovi pogledi na življenje. Jaz ne rečem, da imam jaz prav za vas. Če to resonira z vami, vzemite, bom vesela. Če ne, najte si enega drugega. Ampak jaz vam govorim izključno iz lastnih izkušenj. In zakaj sem jaz toliko srečna, zakaj je meni toliko fajna. In zdaj pa me je moja prijateljica, draga Mirjana, rekla mi včeraj, da pa bi jaz mogoče v videih naredila en zaključek, en konec. Zdaj, jaz v konce in v zaključke ne verjamem, zato ker sem otrok narave, dete narave, človek narave in v naravi se nikoli, pa ne bo to zdaj ta zaključek, v naravi se nikoli nič ne konča. In tudi smrt ni konec, je začetek nečesa. Ali pa je samo nadaljevanje. Mogoče vse samo poteka skozi po neki liniji, ni koncev in ni začetkov in vse je popolno in vse je točno tako, more biti. In če se jaz učim iz narave, ko se hrast podre in vidim od spodi pod tem hrastom, gabrom, bukvijo, 100 novih malih hrastekov, bukev brez, meni je to logičen znak, da se nikoli nič ne konča. Ali pa ne zaključi. Ampak, se bom poslovila takole. Želim vam, da bi vaše življenje bilo polno fantastičnih pogledov. Mirjana, ne vem, če bom znala. Na hribe, evo, to, kar jaz zdaj vidim. Na gore, da bi se vzpenjali ves čas, vsak dan. Ful vas imam rada, to sem danes razmišljala, ko sem rekla, pa kako lahko jaz njim rečem, da jih imam rada, če jih sploh ne poznam, sem zdaj razmišljala gor, ko sem sok pila. In sem rekla, pa če jaz res do vas čutim eno tako ljubezen, res tist, moji ptički ste, moji ljudje ste, skupaj smo v istem kotlu in dajmo nekaj narediti iz tega življenja, dajmo en drugega podpreti, da nam bo res lepo, dajmo si pomagati, dajmo si stati ob strani in dajmo postati iskreni, iskreno se začnimo izražati, samo to je. Jaz svojim prijateljem rečem, ko pridejo z nekim izzivom, v redu je, tu sem za tebe, samo iskreno mi povej, ne morem vedeti, ampak 2-3 besede so dovolj, da jih slišim, da točno vem, kaj mi želi povedati. In hvala Bogu, hvala življenju, hvala vsemu, da sem doživela vse, kar sem tu doživela, da sem doživela maksimalno stopnjo bolečine, vsega, kar nikoli ne želim, da bi vi doživeli, da sem lahko danes tu, ko sem, in sem res globoko hvaležna za vse te svoje učitele in za vse te premike. In sem v miru sama seboj in v miru z ljudmi, ki so mi prišli to izkušnjo dati in pokazati, da lahko jaz danes to predajam naprej. Zdaj pa moram iti, zato ker sem zamenjala svojo sestro, da gremo danes na eno dobro malico. Evo, rada vas imam, javite se mi kaj. Hvala Jasmina, hvala Mirjana, hvala Veronika, hvala Ana, hvala Vojko, hvala Jože, hvala vsem, ko ste z menoj. Srčki ste, pejte na sončka, pejte ven, objemte kako drevo, skričte. Če ima kdo kako željo, da mu povem, evo, to je moje darilo za vas, napišite mi, katero drevo je vaše, ko vam je prišlo prvo v misli, katero drevo je vaše, jaz vam pa posnetek posnela, kak to drevo vas lahko podpre, zakaj je točno to drevo vaše drevo, kakšne so njegove čarne lastnosti, kakšne obrede delite s tem drevesom, ampak
prosim pišite tisti, ko boste res pol naredili, kar vam bom predala. Tako da to je to. Naj bo v vašem življenju čim več sončka in želi hrast, Vojko Hrast. Ok, boma posnela za hrast. Hrast pomeni zmago. Boš mogel, če imaš bano doma, ti bom točno povedala, kam moraš delati s hrastom. Hrast je totalna zmaga, Ana. Ampak boma več, ti bom na Messenger posnela. Ok, rada vas imam, lepo se imejte. Čau, čau, dio, dio.